Bog je ustvaril človeka po svoji podobi. Duša vsa lepa prišla iz njegovih je rok. Adam je roko iztegnil po sadu nesrečnem. Rešen zdaj človek tava po zemlji okrog. Misionar, Božji poslanec si ljudstvu, Gospodar, zemlje nebis te poslal je med nas. Misionar, dviga visoko prizna podrešenja in nikdar ne med nami ne vtipne tvoj glas. Že čakajo duše na Božje poslance. Rane odkrivajo, ki jih povzročil je greh. Pridige spovedi maše in hostija bila. Vračajo v duše potrti veselje in smeh. Misionar, Božji poslanec si ljudstvu, Gospodar, zemlje nebis te poslal je med nas. Svetar, dvigaj visoko krizna kot rešenja. Poslanec si ljudstvu, Gospodar, zemlje nebis te poslal je med nas. Ti vse kar, dvigaj visoko krizna kot rešenja in nikdar naj med nami ne vtipne tvoj glas. Mislim, da je žilo v pesmi povedano vse tisto, kar radici čutimo, ko vidimo, slišimo tebe. In smo res danes izredno veseli, da si si vzel čas in tudi nas obiskal v naši kleti, 2 metra pod zemljo. Kajti tukaj se res ustvarjajo čudovite stvari. Tudi ti vedno, ko prideš k nam, nas spodbujaš, naj ustrajamo na tej poti. Kako si je rekel včeraj pri Frančiškanih, Bog ne daje, da bi vira zamrla v Sloveniji. Otaja se, ampak Bog daje, da se bo znova zagrela. Od takrat, ko si bil prvič pri nas, če se spomniš, ko smo zbirali za hiške, takrat smo imeli prvo dobrodelno akcijo za tvoje malgaše, seveda teh akcij se je potem skozi vsa ta leta še veliko ponovilo, ampak vedno ti si v naših srcih, vedno pomislimo na te, mi radici bi tebe še večkrat radi uporabili za radijski program, ampak temu se upiraš, nočeš, Bog ve, zakaj je že dobro tako, ampak vsekakor vedi, da si res v naših srcih, da smo ponosni, da lahko rečemo, da si naš. Preprosto naš Peter in Bog daje, da bo ta obisk, ki si ga imel zdaj v Sloveniji, prinesel bogate sadove za vse tvoje delo, za tvoje malgaše, da so tudi Slovenci znova pokazali in pokazujejo, da so dobri, da ti bojo dali res darove, s katerimi ne boš jih porabil zase, ampak res za svoje otroke, družine, za katere skrbiš in katere vedno znova trkajo na tvoja vrata, da jim pomagaš. Vem, da bi jim rad veliko več dal, kot zmoreš, ampak kolikor imaš, toliko daš. Hvala ti za tvoje pričevanje, za tvoj zgled luči, kakšni naj bomo tudi mi v našem življenju, predvsem pa mi radici, saj smo tudi mi lahko luč vsem našim poslušalcem sredi temin tega življenja. Dragi Peter, res dobrodošel med nami radici. Hvala. Par besed za par spodbude, da bomo res, kot sem ti rekel, luč v našem slovenskem prostoru. Hvala, Franci. Poznamo se že več let. Zelo sem ganjen, ko me spremete tako. Pa vi ne spremete mene, vi spremete vse slovenske misionarje, ki jih je danes 42 v 28 deželah na 5 kontinentov. Ko govorim danes jaz, kjerkoli te dni, v imenu vseh slovenskih misionarjev,
In čutim, da, da so te korenine, krščanske korenine v Sloveniji zelo globoke in zdrave. Zdaj treba, da bo to drevo, ki je cerkev, Jezusova cerkev, da zaživi, da pridemo novo pomlad. In to ste vi zdaj z radijom ognjiščem, vi delate ogromno, zelo lepo delo med vsemi v družinah. Kamor sem šel, sem povsod slišal radio ognjišče. Torej, hvala lepa vam, ker znate se prilagoditi, znate govoriti in znova moramo se vsi prenavljati, vsi iskati nova pota, ker mladina, otroci rabijo nove podvige, nove izzive in moramo se prenavljati, ker Sveti Duh stalno prenavlja našo vero in našo cerkev. Ker so novi časi, so tudi novi podvigi, ne? In vam čestitam Radio Ognjišče in vsem vam sodelovcem, ki vas je veliko tukaj, da ustrajate. In Bog vas blagoslovi in vso Slovenijo in vse Slovence, vse, popolnoma vse. Hvala vam, tak lep sprijem, hvala vam. Ha, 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 ha.